Slovenci imamo zelo radi ocvrto hrano, posebej krofe v pustem času, pa v bistvu čez celo leto. In za večino se zgodba z oljem konča v ponvi oziroma strniščem otoku, za naravo pa žal ne, ker s tem onesnažimo ogromno pitne vode. Kar smo mi želeli v okviru tega projekta ponuditi, je v bistvu možnost, da storite pravo stvar, da olje prinesete tja, kamor spada, v take naše zbiralnike. Zdaj, kako to storite, zadeva je čisto enostavna. Doma, ko vam olje ostane, ga ohladite, date v eno plastično plastenko, ko greste po nakupih Lidl, pa jo vzamete s sabo, v ta zbiralnik zlijete olje, ob njem pa stoji še koš, kamor lahko odvržete odvečno embalažo. Trenutno test poteka pred poslovalnicami Litijska in Radlje ob Dravi, se pa trudimo, da bi zagotovili čim več lokacij, kjer lahko olje naravi prijazno odvržete v zbiralnik. Da pa bo projekt uspešen in da s tem res pomagamo naravi, pa naprinesete olje za bolj čisto okolje.